Spoštovani gospod predsednik vlade, gospodje ministri, spoštovano predsedstvo, gospe in gospodje, hvala za predlog in vabilo, da sodelujem na tem pomembnem srečanju. To, da se dogaja pod streho akademije, je akademiji v čast. V čast je pa tudi meni in to čast znam ceniti. Prijazno ste me predstavili kot predsednika SAZU-ja. Naj zaradi jasnosti povem, da ne bom navajal kakšnih stališč akademije, ampak bom povedal nekaj besed v lastnem imenu. Pravzaprav samo eno misel o tem, kaj bi moralo pomeniti sporočilo zgleda doktora Jožeta Pučnika in podobnih osebnosti sedanjemu rodu Slovencov. Slovenci smo imeli vrsto odličnih osebnosti, tudi takih, katerih kipe bomo brez pomišljanja postavili v alejo velikanov, ko bo ta narod kdaj v prihodnosti našel dovolj duhovnega ravnotežja in strpnosti, da bo zmogel brez srditih prepirov in grdega cinizma priznati veličino komu izmed nedavno preminulih sodobnikov, ki je kaj drugega kot recimo odličen športnik. V današnjih časih tega kot da še ne zmore. Spomnite se samo reakciji na poimenovanje ljubljanskega letališča po Jožetu Pučniku, tem sijajnem rodoljubju, ki mu ni mogoče očitati ničesar drugega kot to, da se ni maral ukloniti krivičnemu sistemu in je ostal zvest svojemu poštenju, tudi tedaj, ko je to pomenilo zastaviti svojo varnost in svojo celotno prihodnost. Poskusimo si predstavljati, kaj je to moralo pomeniti v tistih časih mlademu in nadarjenemu radoživemu izobražencu, pred katerim je bilo še skoraj vse življenje. Potem se bomo bolje zavedali veličine njegovega vedenja in dela. Ko bo nekoč zavladalo drugačno ozračje, bomo ljudje znova iskali moralno oporo v zgledih velikih osebnosti, nesebičnih mož in žena, čistih rok, poštenega srca, z visokimi, daljnovidnimi cilji, ki so storili veliko dobrega. Tedaj bomo, mora biti, na novo začeli listati skozi knjige o zgodovini Slovencev. Na preteklost bomo vse bolj gledali z drugačnimi očmi. Zgodilo se bo, da bomo na častni oder narodove zgodovine postavili nekatere nove osebnosti. Tudi take, o katerih se danes govori malo ali se govori krivično. Pravzaprav se to že dogaja. Jože Pučnik je gotovo ena od teh velikih osebnosti. Vemo, da vsem našim državljanom, sodržavljanom ni pogodu. In prav tem tudi ni všeč, da prihajajo na dan nekatera neugodna dejstva iz naše nedavne preteklosti, ki to preteklost postavljajo v drugo luč. Pogosto poslušamo zaničljivo govorenje o poskusih revizije zgodovine kot nečednem, pokvarjenem in znanstveno nesprejemljivem početju.
kaj bi o tem rekel pošten zgodovinar? Da je pokvarjeno in znanstveno nesprejemljivo prav to govorenje. Vedeti za dejstva, ki jih uradna zgodovina hote zamolči ali prikazuje izkrivljeno, pa ne storiti ničesar za revizijo teh napačnih zgodovinskih prikazov, je poštenega zgodovinarja nevredno. Spoštovani, morda bo treba na to legitimno in potrebno revizijo še malo počakati. A na novo razkrivajoča se resnica in znanost prej ali slej sami opravita svoje. In to opravita dosledno in brezkompromisno. Pravzaprav ste že začeli. Morda moramo prav v tem videti znanje časa. Sedanji mladi rod Slovencev pogreša zavedanje o vrednosti in nujnosti demokracije z odgovornostjo. Pa tudi nima prave orientacije o vrednotah etične narave. Na to opozarjajo ugledni psihologi, pedagogi, filozofi in družboslovci. Razločno pa slutimo, ko pridejo časi krize, se na obzorju pokažejo tudi rešitve. Ena od teh je iskanje modrih nasvetov in neoporečnih etičnih zgledov. Oboje je dosegljivo, oboje je na razpolago. Treba bo samo seči po pravem zrnju, brez primešanega semenja plevela. In tu opravljajo čudovito delo prav srečanja, kot je današnje. Hvala lepa.